Spoštovane prijateljice in prijatelji znanosti, dobrodošli na nocojšnjem predavanju, s katerim Univerza v Novi Gorici začenja novo sezono znanstvenih večerov tukaj v dvorcu Lantieri. In veliko zadovoljstvo in čast nam je, da je nocojšnja predavateljica in gostja znanstvenega večera profesor Tatjana Avšič Županc, ki je redna profesorica za področje mikrobiologije in imunologije na Medicinski fakulteti Univerze v Ljubljani, kjer tudi vodi laboratorij za diagnostiko zoonoz na tamkajšnjem inštitutu za mikrobiologijo in imunologijo. Profesor Avšičeva ima več kot 35 let bogatih izkušenj na področju raziskav patogenih mikroorganizmov in z vektorji prenesenih patogenov. V laboratoriju, ki ga vodi, se ukvarjajo predvsem s proučevanjem genetske raznolikosti in mehanizmov nastanka infekcij in poteka bolezni, virusov, kot so recimo virus klopnega meningoencefalitisa, potem krimsko-kongoške hemoroične mrzlice in podobnih življenju nevarnih virusov. Laboratorij, ki ga vodi profesor Avšičeva, ni samo laboratorij za dnevno diagnostiko, temveč tudi nacionalni in mednarodni referenčni laboratorij za diagnostiko in proučevanje prej omenjenih virusov. Na osnovi izjemnih dosežkov in rezultatov, ki jih je dosegla skupina profesor Avšičeve, pa je laboratorij tudi sodelujoči laboratorij Svetovne zdravstvene organizacije in partnerski laboratorij globalne mreže Svetovne zdravstvene organizacije, ki reagira in ukrepa ob velikih izbruhih in velikih zdravstvenih krizah, ki se dogajajo v sodobnem času. Za svoje izjemne dosežke je profesor Avšičeva prejela najvišje državno priznanje za dosežke v znanosti, to je Zoisova nagrada leta 1999. Od leta 2015 pa je tudi redna članica Slovenske akademije znanosti in umetnosti v razvedu za področje naravoslovja. Danes sem prepričan, nam bo povedala vse, kar morate in moramo vedeti o virusu Zika. In še več, med ostalim najbolj pomembno to, kaj so v njeni skupini odkrili o prenosu virusa z matere na plod in s tem povezanimi poškodbami možganov plodu, kar doslej ni bilo še eksaktno potrjeno. Tako da vabim profesor Avšičevo, da nam predstavi to, kar sem pač omenil v uvodnem nagovoru. Hvala lepa. Lep dober večer želim vsem. Najlepše bi se zahvalila gospodu rektorju, profesor Zavartaniku in pa prorektorju, profesorju Franku za to prijazno vabilo. Zelo sem počaščena, da sem lahko v tej čudoviti stavbi in ravno pred predavanji sem tudi zvedla, da seveda ima vaša univerza to možnost, da lahko v teh prijetnih prostorih ima svoje prostore in seveda vrši tudi take večere, kot je nocojšnji večer. Torej, kolega Franko me je že predstavil, se pravi, se mi ni treba predstavljati. No, danes sem vam mislila povedati nekaj o virusu Zika, morda ne toliko veliko, kar še ne bi vedeli, ker verjetno ste že dosti tudi spremljali. Morda se bom malo bolj omejila na to, kaj smo v naši raziskovalni skupini ali pa v tej skupini, ki je objavila omenjeno objavo v februarju mesecu letos, naredili in kako smo prišli do teh rezultatov in teh podatkov.
No, še naprej moram povedati, se opravičujem, diapozitivi so pripravljeni v angleščini, torej govorila bom seveda v slovenščini. Glede na to, da sem torej po osnovni izobrazbi sem biolog in potem sem vse svoje izobraževanje nadaljevala na medicini, nekako bolj v smeri virologije in virusi so moje ožje področje dela, raziskovanja in tudi poučevanja. In nekako virologi zelo težko govorimo o neki bolezni, ki jo povzročajo virusi, da ne bi najprej predstavili samega povzročitelja. Torej, virus Zika sodi v zelo obsežno družino flavivirusov, kamor sodijo tudi recimo virusi denge, virus zahodnega Nila in pa med vsemi virusi skoraj najstarejši virus, to je virus rumene mrzlice. No, to so virusi, ki so sferičnih, tudi pleomorfnih oblik, imajo ovojnico in so nekako v virologiji, rečemo temu, srednje veliki virusi, merijo približno od 50 do 70 nanometrov. No, njihov genom sestavlja enojno vijačna RNA molekula pozitivne polarnosti, in sicer po prevajanju nastanejo poliprotein, ki se potem razcepi v tri strukturne in pa 17 strukturnih beljakovin, ki so pomembni gradniki samega virusa. No, pri virusu Zike so odkrili prav nedavno, prejšnji teden je prišla objava, da podobno kot pri virusih denge, na tri črtica koncu nastaja posebna struktura zanke, ki oblikuje tako imenovano subgenomsko obliko, subgenomsko flavivirusno RNA molekulo in le ta pa je pomembna najverjetneje pri patogenezi, kajti inhibira gostiteljsko RIG-1 molekulo in pa ves proces, ki potem nekako prepreči protivirusno delovanje, naravno delovanje interferonov, ki nekako preprečujejo virusno okužbo. Se pravi, to je pomembno, kar smo zopet na novo odkrili pri virusu Zika. No, še malo več, se pravi, vsi tele virusi sodijo v družino flavi virusov, no in virus Zika je nekako med tistimi virusi, katere prenašajo komarji in sicer iz rodu Aedes. In vidimo, zraven sodijo, njega sodijo tudi najbolj podobni njemu, to so virusi denge, ki jih poznamo v tropih in pa subtropih. No, in kje je virus Zika? Virus Zika se nahaja v naravnem okolju, najbrž tako kot večina vseh ostalih virusov, milijone let, tisočletja, med naravnimi gostitelji in njihovimi prenašalci. Naravni gostitelji virusov Zika so nehumani primati, najverjetneje iz rodu rezus, se pravi rezus opic, rezus makaki, ki seveda v nekem sožitju živijo s tem virusom, in med njimi se virus prenaša z različnimi vrstami komarjev, najverjetneje z tako imenovanim komarjem Aedes aegypti ali po slovensko mu rečemo komar ščitar. No, in to se dogaja v tako imenovanem džungelskem krogu ali silvatičnem ciklu neprestano. No, potem pa se lahko dogodi, da s komarjem pride virus tudi do ljudi in seveda pride do posameznih okužb ali pa se dogaja to, da se kar naenkrat znajde virus v neki populaciji, gosti populaciji naseljenosti ljudi in hkrati sočasne ves čas gosti populaciji dovzetnih prenašalcev, torej komarjev. Kaj pomeni? Pomeni to, da je v nekem določenem trenutku človek tisti, ki je gostitelj virusa in vir okužbe za neokužene komarje. In tako poteka tako imenovani urbani ali mestni krog kroženja
virusa Zike in to se dogaja v epidemijah ali pandemijah. Se pravi, to se dogaja zdaj v Latinski Ameriki, v Srednji Ameriki, seveda v Polineziji, Mikroneziji in tako dalje. Torej, ko pride do izbruha ali do epidemije, pomeni, da v neki gosti populaciji ljudi postanejo ljudje tisti, ki so vir okužbe. Zakaj? Ker ko se ljudje okužimo, imamo v določenem trenutku veliko koncentracijo virusa tudi v krvi. In ko nas pikajo komarji, so med njimi tudi taki komarji, ki niso okuženi in medtem, ko sesajo našo kri, ki je polna virusov, se okužijo od ljudi. In potem morajo zopet, ker so krvosesi, a ne, živalski vampirji, pit kri spet naprej, tak okužen komar zbode človeka, ki ni okužen in gre okužba tako naprej. In tako nastane izbruh ali epidemija. No, in kaj je Ziko? Ponavadi, ko se ljudje srečamo z Ziko, z večine ljudi sploh ne ve, da se je okužilo. Nekje ocenjujemo, da med 70-80% ljudi pravzaprav sploh ne kaže nobenih kliničnih znakov, nobenih simptomov, se pravi, gre za tako imenovano subklinično obliko bolezni ali okužbo. No, če pa se le pojavi okužba, pa se največkrat pokaže z vročino, z takim konjunktivitisom, se pravi prdelimi očmi, ki so tudi srbeče običajno, z bolečinami v sklepih, lahko tudi v mišicah in z dokaj značilnim takim izpuščajem, ki se največkrat pojavi po nogah, po rokah, lahko po vsem telesu in pravijo bolniki, da je tudi precej srbeč in seveda nadležen. Ne? Ampak vse skupaj traja približno 5-7 dni in potem bolezen popolnoma izveni in bolniki nimajo nikakršnih posledic. No, seveda pri Ziki pa se je pojavilo še nekaj več od tega. Do pred dvemi leti ali pred letom in pol smo poznali Ziko samo z takimi kliničnimi znaki, se pravi blaga, vročinska, izpuščajna bolezen, bi lahko rekli, podobno kot denga ali kot virus zahodnega Nila in tako dalje. No, potem pa so začele prihajati objave, da se lahko po okužbi z virusom Zika, potem ko smo jo že preboleli, pojavi tako imenovani postinfekcijski Guillain-Barré sindrom, ki se lahko pojavi tudi recimo pri bolnikih, ki so preboleli recimo gripo ali katerokoli drugo, tudi morda bakterijsko okužbo. Gre za prizadetost perifernega živčevja, predvsem za prizadetost mielina, se pravi tistih ovojnic živčevja, ki se kažejo z težavami v mišični atrofiji, lahko imamo težave tudi z dihanjem, vendar te bolniki čez čas izgubijo te simptome in bolezen, se pravi ta sindrom, tudi izveni. No, potem se je pa pojavila tudi neka povezava o mikrocefaliji in ostalih nevarnih in pa hudih prizadetostih možgan. In o tem bom nekaj več govorila zdaj. No, ta diapozitiv je sicer zelo nekako natrpan, če bi tako rekli, ampak kaj iz njega lahko vidimo zelo nehitro. Virus Zika je med najstarejšimi virusi. Odkrili so ga popolnoma naključno. Veste, da vse zanimive stvari odkrijajo običajno naključno in ob nenavadnih trenutkih in primerih. Odkrili so ga že leta 1947 v Ugandi in sicer v gozdu Zika, zato se tudi imenuje Zika. In sicer, ko so raziskovalci, takratni virologi iz Univerze Yale, proučevali sicer virus rumene mrzlice, ki je endemičen v afriškem subtropskem tropskem pasu, pravzaprav v vsem tropskem subtropskem pasu zemeljske oble. In tako so izolirali virus, katerega potem so identificirali, da ni bil virus rumene mrzlice, vendar njemu podoben virus in so ga pač imenovali Zika iz opice rezus makak.
No, šele prvi primer s tem virusom so odkrili nekaj let kasneje v Nigeriji in potem posamične primere tako v Afriki, kot potem na Tajskem, v Maleziji, do pravzaprav leta 2007, ko je vključno z menoj ta virus šele zame postal zanimiv. Torej, prvo poročilo o virusu Zika sem brala leta 2008, namreč ki je opisoval izbruh tega virusa in meni je bilo ime neizmerno takoj všeč virusa, ne, zato sem si ga tudi takoj zapomnila. Ta virus je povzročil na otoku Jap v Mikroneziji, zelo majhen otoček, izbruh med domačini, ki živijo na tem otoku, in dejansko je takrat 3/4 prebivalstva bilo okuženo s tem virusom. In potem je bil zopet mir, do približno leta 2013-2014, ko se je pojavila naslednja epidemija, in sicer zopet na otočjih, in sicer na otokih Francoske Polinezije, kjer so beležili že nekaj 100 000 obolelih in zopet govorimo o več kot polovici okuženega prebivalstva. No, takrat so pa že prvič govorili o tem, da so nekateri bolniki po preboleli okužbi imeli težave, kot je Guillain-Barrejev sindrom, se pravi te postinfekcijske nevrološke težave. In to so tudi že opisovali. No in tako se je virus očitno preko teh otokov preselil in prišel v Latinsko Ameriko. Predvidevajo, da je virus zašel v Latinsko Ameriko nekako konec leta 2013, morda 2014, celo predvidevajo, da morda z nekimi športniki iz polinezijskih otokov, ki naj bi prišli takrat na neko prvenstvo tam. In tako se je virus seveda v odličnem podnebju tropov in subtropov ohranil. Se pravi, tam je izjemno gostota populacije, predvsem v severovzhodnem delu Brazilije, in stalna gosta populacija dovzetnih prenašalcev, to so komarji, ščitarji. Torej, virus se širi s komarji na ljudi, lahko iz okuženih ljudi s komarji na druge ljudi, to smo že povedali, takrat nastane epidemija ali izbruh, seveda pa se lahko širi tudi morda na druge načine. In v zadnjem času opažamo, da se virus lahko širi tudi seveda s spolnimi odnosi, s spolnimi kontakti, in to je tisto, kar je nekaj novega za nas, kar je nekaj novega sploh za viruse, ki se prenašajo s prenašalci. Torej, z komarji, bolhami, klopi in tako dalje, da se lahko prenašajo tudi spolnimi odnosi, in sicer zakaj? Zato, ker virus po okužbi, predvsem pri moških, ki imajo klinične znake bolezni, lahko ostane precej časa prisoten v semenski tekočini. Najverjetneje, torej o tem še ne vemo veliko, ampak najverjetneje se virus ohrani v imunsko, kako naj to imenujem, privilegiranih, ne poznam lepega slovenskega izraza, v imunsko privilegiranih tkivih, organih. In taki organi so recimo možgani, oko, ledvica in pa seveda tudi moda moški spolni organi. In seveda v teh organih se najverjetneje, podobno kot smo odkrili tudi pri virusu ebole, virus nekako prikrito najverjetneje ohranja v neki manjši koncentraciji in seveda potem se izloča tudi z izločki teh organov. Ne? In to je semenska tekočina in to je zdaj nekaj popolnoma novega, to je tisti novi obraz, kot sem prej rekla, s katerim virusov, kot so Zika virus, Denga virus in sploh virusi, ki so sicer v naravi in se prenašajo s prenašalci, do danes nismo poznali. Ne? Mi vemo, da se lahko prenaša virus HIV in recimo virus hepatitisa B, C in tako dalje, HPV, s spolnimi odnosi. Ne pa
ker so človeški virusi, ne? In za njih je človek edini gostitelj. Taki virusi, ki pa izhajajo iz naravnega okolja, pa do danes niso bili poznani, da bi se lahko na tak način prenašali. In kako smo mi prišli do naše raziskave, do naših zelo zanimivih rezultatov? Torej, virus se je močno razširil leta 2015 v Braziliji, predvsem najmočneje so bile prizadete države severovzhodnega dela Brazilije, kjer je dejansko 12 mesecev na leto primeren prostor, primerne temperature, pogoji za stalno visoko koncentracijo populacije komarjev. In tukaj živi tudi zelo velika gostota ljudi in tudi pravi ekonomsko nižji razred ljudi, se pravi v slabših seveda razmerah živijo ljudje. No in v tem področju ne samo, da je bilo veliko število bolnikov objavljenih, kar naenkrat se je začelo pojavljati, to je bilo nekje v sredini oktobra meseca lansko leto, da imajo tudi sočasno pa tudi večje število otrok rojenih z mikrocefalijo. Bom povedala malo več o tem. Se pravi, to so podatki, vidimo severovzhodni del Brazilije in število bolnikov, torej število otročkov, rojenih z mikrocefalijo, ki se je od oktobra lanskega leta začelo vedno bolj povečevati. In ti podatki so bili objavljeni strani Panameriške zdravstvene organizacije marca meseca letošnje leto. Kaj je mikrocefalija? Se pravi, normalna glavica dojenčka, novorojenčka bi morala biti taka. Ne? Se pravi, dojenček, ki se rodi ali kakorkoli, lahko tudi mrtvorojeni otroček, ne? Za mikrocefalijo ima seveda veliko manjši obseg glavice in seveda taki z zelo, zelo hudo, močno prizadetostjo seveda možgančkov, a ne, ne gre samo za malo glavico, pomeni tudi potem nerazviti možgani, pa je ta prizadetost veliko bolj huda. No, kaj pa pravzaprav povzroča mikrocefalijo? Mikrocefalijo najpogosteje povzročajo genetske nepravilnosti. Med njimi seveda najbolj nam vsem poznan saj po imenu tako imenovani Downov sindrom, ki ga danes prenatalno pravzaprav že lahko diagnosticiramo. Ne? Potem seveda so to lahko izpostavljenost različnim toksinom, kemikalijam, potem seveda uživanje alkohola, pretirano, prej, pol in tako razna radiacija in tako naprej. Med njimi pa obstajajo tudi nekateri povzročitelji infekcijskih bolezni. To so tako imenovani teratogeni mikroorganizmi. Teratogeni, kaj pomeni? Pomeni, da lahko preidejo skozi posteljico, tam, kjer je dojenček. Posteljica je naravna barijera in ščiti, se pravi, ni samo posteljica, kjer dojenček raste, se razvija, ampak hkrati tudi ščiti dojenčka pred morebitnimi nevarnimi snovmi, kot so lahko seveda tudi patogeni mikroorganizmi, a ne? Ampak za določene vemo, da preidejo lahko skozi to posteljico in ne samo, da preidejo, ampak okužijo tudi dojenčka in ko okužijo plodek, se to na plodu lahko pozna kot določena sprememba, lahko se ne zgodi ničesar, pa je s plodom vse v redu, se normalno razvija, lahko pa seveda povzroči hude napake, kot bomo videli malo kasneje. No, morda lahko tole tudi spustim, pa bi vam zdaj kar povedala, kaj je naša raziskovalna skupina ali pa naša skupina raziskovalcev, ki smo tukaj omenjeni, objavila v reviji New England Journal of Medicine, ki je šla seveda elektronsko 11. februarja in potem bila dokončno objavljena marca letos, je pač prvi
tehten dokaz in resničen dokaz, da je Zika virus povezan z mikrocefalijo. Torej, do te naše objave so o tem veliko začeli govoriti. Vsak dan je bila morda ena objava več, da obstaja neka povezava, ampak resničnega dokaza, a ne, da pa virus res to povzroči, pa do te objave še ni bilo. Torej, mi smo imeli pač primer študentke biologije, 25-letne gospe, ki je bila zdrava sicer in je živela leto in pol pred tem v Braziliji, v mestecu Natal, v deželi Rio Grande do Norte, se pravi v tistem severovzhodnem delu Brazilije, ki sem vam ga prej pokazala, in je delala najprej kot študentka in potem ostala tam kot volonter. In v tem času, ko je bila v Braziliji, je tudi zanosila in nekako v prvem tromesečju, se pravi nekako tretji mesec nosečnosti, je nenadoma postala, to je bilo nekje konec maja lansko leto, ko se je začela ta epidemija v Braziliji najbolj povečevati. In vedela je že, da je noseča, ampak naenkrat je dobila temperaturo, krvave oči, srbeče, izpuščaj po vsem telesu, predvsem po nogah in rokah, zelo srbeč. In potem je šla seveda na pregled ginekologinji, ki jo je pomirila in je rekla, verjetno imate pač okužbo z virusom Zika, ker je zdaj pač v Braziliji ta epidemija, nič ne skrbte, ne, najverjetneje ne bo nič narobe, seveda to je bilo maja meseca lansko leto, ko se še nikomor ne v Braziliji ne na svetu ni sanjalo, da bi virus Zika bil zmožen preiti skozi posteljico, naravno barijero dojenčka, okužiti dojenčka in povzročiti to, kar danes vidimo, vsak dan vedno večje število otrok, ki so prizadeti. In seveda, potem je bila zopet na kontroli, čez približno 6 tednov in ultrazvok je pokazal vse normalne rezultate. No, ona se je nekako odločila, da bi se vrnila v Evropo in seveda povila svoje dete doma. No, potem pa se je začela, če lahko rečem temu, tudi njena žalostna pot, njena kalvarija. Ko je prišla domov, se je nekako slabo počutila, tudi otročka ni več čutila tako pogosto kot popreje in seveda na ultrazvočni preiskavi se je videlo, da je dete zaostalo v rasti, torej da je plodek zaostal v rasti, da ima plodek težave z glavico, da verjetno kaže na to malo glavico, nerazvite možgane, na mikrocefalijo. Videle so se tudi kalcinacije na posteljici v možgančkih, kar je takoj govorilo seveda specialistom, ginekologom, radiologom, da gre za hudo prizadetost tega ploda. A ne? No, in potem so seveda materi pač to povedali, predstavili, da ima torej njeno detece pač nekako slabo prognozo, tudi če bi ga donosila živega do konca nosečnosti in tudi pol po rojstvu, se pravi, da bo ta otroček zelo prizadet, a ne, in da seveda tudi težko ji povedo, koliko časa bo živel in kakšno kvaliteta bo življenja takega otroka. No, potem je mati po pogovoru in s psihologom zaprosila za prekinitev nosečnosti, ki je v Sloveniji seveda glede na medicinsko diagnozo, kot je bila v tem primeru, normalno dovoljena, vendar mora biti
potrjena strani Nacionalne etične komisije medicinske in pa seveda tudi bolnišnične, ki je materi to dovolila in potem je prišlo do prekinitve nosečnosti. No, detece se je rodilo zelo malo in predvsem vidi se, takoj se je videlo ta nenormalno mala glavica, ta mikrocefalija. V takih primerih se mora takoj narediti tako imenovana kariotipizacija in pa molekularna diagnostika v smislu kakršnekoli genetske okvare, saj tistih osnovnih, ki jih normalno ali najpogosteje vidijo. Seveda ta tipizacija je pokazala, da je seveda deček, ki je imel normalen kariotip in normalno genetsko sliko z nobeno genetsko okvaro od najbolj pogostejših. No, ampak glede na to, da spet po pravilih, kadar se dogodi tak primer, je obvezna potrebna obdukcija, se pravi avtopsija, da se, če je le mogoče, ugotovi, kaj je bil vzrok tej mikrocefaliji, da se seveda potem materi in pa paru, a ne, lahko pove, ali se priporoča še nadaljna nosečnost in koliko je potem možnosti, da bi se karkoli takega še ponovilo. Se pravi, ne gre v neke raziskovalne namene, ampak izključno v diagnostiko in za priporočilo naprej. Tako je otroček bil obduciran in tukaj lahko povem anekdoto, da tukaj v tej fazi sem uskočila prvič tudi sama. Namreč bil je petek popoldan, tako kot sem prej rekla, da se veliko zanimivih stvari odkrije popolnoma naključno, tako se pri nas največ zanimivih bolnikov diagnosticira ali v petek popoldan ali dan pred Božičem, pravimo mi, a ne. Tako je bil petek popoldan, ko je zazvonil mobitel in predstavil se je mlad patolog in je rekel, veste, jaz sem pred kratkim končal medicino in se spominjam, da ste vi predavala o virusu čikungunja, pa o dengi, pa o vseh takih nenavadnih virusih, ampak o Ziki niste nikoli govorila, a vi mogoče poznate Zika virusa, nekaj seveda ga poznam. Zakaj me pa to sprašujete? Pravi, ja, veste, zdaj imam pa en tak nenavaden primer, moram obducirati eno pač trupelce dojenčka in obstaja verjetnost, da je bila mamica, ker je živela v Braziliji, okužena z virusom Zika. Saneka, seveda, jaz to delam, vi kar pošljete čim več vzorčkov in potem sva se natančno dogovorila, kaj vse more, kako more odzeti in tako naprej. Namreč jaz sem pa dva dni pred tem zapiske videla prve brazilskih raziskovalcev, ki so pisali, da imajo veliko več mikrocefalije in točno na področjih, kjer je veliko Zike. Ampak nič uradnega ni bilo še nikjer, sploh pa nobene znanstvenih podatkov in literature. In tako se mi je zdelo, da bo to nekaj zanimivega. Torej, kolega je prinesel sam osebno vse vzorčke, ko je končal obdukcijo in potem smo seveda v laboratoriju takoj začeli še isti dan z ekstrakcijo RNA in tako dalje. No, patologi pač delajo po svoje in seveda najprej, da si predstavljate, kaj pomeni mikrocefalija ali mikrencefalija, kar pomenijo mali možgani, a ne mala glava, mikrocefalija, mikrencefalija, pa mali možgani. Torej, to so možgančki deklice, ki je umrla zaradi neke druge bolezni, ampak je bila v enaki gestacijski starosti, se pravi 32 tednov nosečnosti in je imela popolnoma normalne zdrave možgane, to pa so možgančki tega fantka okuženega z virusom Zike in vidimo, da so veliko, veliko manjši, njegova teža je več kot trikrat lažji, so bili te možgančki od normalnih.
In patologi seveda so potem takoj pogledali to in ugotovili, če si lahko predstavljate, to so sekcije možganov, če bi jih rezali takole počes, a ne? In vidimo, da ti možgančki imajo popolnoma gladko površino. Vi si verjetno predstavljate, ne, včasih rečemo, sem že toliko nervozen ali pa so me toliko razjezili, da se mi že kar možgani krožljajo, a ne? Se pravi, bolj naprazdane možgane imamo, a ne? Nekako boljše je to za nas in vidimo, ti možgančki so popolnoma ravni brez posameznih brazdic kjerkoli. Se pravi, popolnoma nerazviti možgančki, morda ne vidite dobro, ampak tukaj se vidijo te kalcinacije, kar pomenijo, da je prišlo do poškodb možganov, takrat, ko so se morali najbolj razvijati. In če zdaj primerjamo isti prerez možgančkov dečka z ziko in pa te deklice, ki se je normalno razvijala, vidite, o čem vam pripovedujem, da je to več kot očitna že makroskopska razlika. Seveda patologi so delali tudi mikroskopske preparate, kjer so dokazali velike spremembe, a ne popolnoma ravno površino možganov, kar je govorilo za hudo, hudo prizadetost, predvsem tako imenovane možganske skorje, to je tisti del možganov, ki je za naš razvoj in predvsem miselni del najbolj pomembna. No, enako je bilo z možganskim deblom in pa spino. Potem so uspeli patologi tudi v rezinah možganov dokazati, da se virus najverjetneje nahaja v nevronih, se pravi v tistih možganskih celicah, ki so pomembne v možganski skorji in seveda za naš razvoj. No, ugotovili so, da dejansko razen nerazvitih in grozno prizadetih možganov in seveda nekako prizadete posteljice, tam, kjer je otroček tudi ves čas ležal, niso ugotovili sicer nobenih patoloških nenormalnosti in nobenih patoloških sprememb pri otroku. In to je bilo pravzaprav tudi dokaj nenavadno. No, medtem pa smo v našem laboratoriju že, predno so že patologi uspeli še vse te svoje preparate narediti, že dokazali, da gre za okužbo z virusom Zika in seveda to je bilo v soboto zjutraj, ker smo v petek popoldan te vzorce dobili in jaz sem vsa nervozna čakala v svoji pisarni, iskala seveda nove podatke, na kar me kličejo, lahko pridete dol, že imamo rezultate. Dobili smo vzorce različnih tkiv, vključno seveda z delčki možganov, a ne? In potem jih gledam in vsi stojijo brez besed in me gledajo in pravijo, boljš, da se usedete, sem rekla v redu, potem so sigurno dobri rezultati, če se moramo usesti. In seveda jaz sem prosila, da takoj naredijo vse sočasno na virus Zika, na virus Denga, zakaj? Ker je Brazilija najbolj endemična država za virus Denga, ki povzroča klinično popolnoma enako obliko bolezni. In pa na virus Chikungunya, ki sicer ni flavi virus, vendar je tudi zadnja tri leta povzročal hujše epidemije in še povzroča tako v severni Braziliji, kakor tudi po vseh karibskih otokih. In lahko bi bil katerkoli od teh treh virusov. In potem pravijo, ja, je pozitivno, kaj Zika, dobro, kje v možganih in kje še, nikjer drugje. Zdaj pa verjamem, zakaj ste mi rekli, naj se usedem in potem seveda, ker jaz ne verjamem takim stvarem, ki so tudi zame bile šokantne, tako lepo prosim, če lahko še enkrat vse ponovite, še enkrat v izhodiščne organe, vse enkrat vse izolacije in delajte paralelno na dveh aparaturah z dvemi različnimi metodami, potem bom pa verjela, seveda vse so ponovili, malo so z belim gledali pa pihali, ne, ker jaz vedno hočem vse imeti trikrat
preverjeno, no, na kar so prišli enaki rezultati. Ampak mi nismo ostali samo na tem, kar smo dobili, bili smo šokirani in potem se je začelo moje množično gledanje vsake pol ure, ki je bo kdaj kdo objavil, da je kaj tazga najdu, a ne. Seveda se to ni zgodilo, ampak smo iskali v možganih virusne delce. In tukaj se je izkazalo, kako krasno je, če si lahko tudi klasičen virolog. Če nisi samo molekularni virolog, to, kar so danes vsi, kar je enostavno, malo zmešaš, daš v tubico, v mašino, čez eno uro pride ven, vmes malo gledaš Google in tako naprej in imaš rezultata. Ne? Če pa si klasičen virolog, pa moraš iti v laboratorij, moraš biti primerno oblečen, izkušen, moraš imeti celične kulture, moraš imeti elektronski mikroskop, moraš znati z njim delati in potem vidiš tudi viruse. In tako smo našli viruse v možganskem tkivu, neposredno in seveda, ko sem videla to, sem bila še bolj sigurna, da smo dokazali pravo stvar. Seveda z elektronsko mikroskopijo ti ne moreš identificirati, lahko pa po morfologiji, po velikosti, seveda oceniš, da gre za neko virusno družino. Ne? No, potem smo videli to še malo boljše na drugem preparatu in ko smo dobili še tako imenovano negativno kontrastiranje, to je poseben princip priprave suspenzije, virusne suspenzije za gledanje pod elektronskim mikroskopom, ker 50 nanometrov ne moreš pod drugim mikroskopom kot pod elektronskim videti, je bilo jasno, da če so v možganih virusi, potem jih bomo samo s to metodo ugotovili in dejansko smo jih. In potem je seveda naraščalo napetost, mravljinci so bili v želodcu po rokah in tako naprej in vsake tog časa, ko sem gledala literaturo, še nihče ni tega odkril in sem rekla, je mogoče, da to niso najdli v Centru za nadzor bolezni v Atlanti, ki imajo najboljše virologe, patologe na svetu za to vrstne okužbe. Ali pa Brazilci sami, ki imajo odlične raziskovalce in krasne laboratorije. In seveda danes vem, zakaj to ni bilo možno. Nihče ni imel takega primera. V Braziliji je prepoved prekinitve prekinitev nosečnosti prepovedana in v vseh latinskoameriških državah. Torej niso imeli možnosti, ker niso imeli materijala. Ne, da niso imeli takega znanja, takih možnosti kot mi, seveda veliko več. Ampak to je tisti delček zgodbe, ko mu rečeš časih, vse je bilo na pravem mestu, določenem trenutku in delček sreče. A ne? Tako da smo seveda dokazali virus samo v možganih, kot sem vam že omenila, in sicer v izremno visoki koncentraciji. V primerjavi s tem, kar je bilo do takrat že znanega, je bilo to veliko, veliko večja koncentracija virusa, ko smo jo našli mi v možganih, kot pa so jo najdli in jo še najdejo zdaj recimo v krvi. No, da pa bi mi rekli, res je virus Zika tisti, ki to, kar smo videli pri tem dojenčku, smo mogli izključiti vse ostale povzročitelje, možne, znane, ki bi lahko tudi to povzročili. Se pravi, smo mogli otrokove vzorčke pogledati na vse ostale možne povzročitelje, vse ostalo seveda je bilo negativno in to je bilo približno kar 10 dni dela, da smo vse to naredili, ampak vse to smo znali, vse to smo imeli pripravljeno. No, in potem je padla odločitev, da zdaj pa, če smo že tako daleč, če smo ga videli z elektronsko mikroskopijo, pa dajmo ga probati še, seveda med tem smo že dali tkivo na celične kulture, poskušali virus osamiti pač kot klasični virologi, kar nam takoj ni uspelo, ampak seveda danes smo spet lahko moderni virologi in se poslužujemo modernih molekularnih tehnik in smo šli z sekveniranjem naslednje generacije možganskega tkiva, nekako ravno čez božično novoletne praznike je to potekalo
ker mi nimamo še svoje aparature, prav v laboratoriju so nam iz podjetja Omega pomagali, tako da smo to lahko pri njih izvedli in seveda nam je uspelo dobiti popoln genom virusa Zike, ki je bil takrat tretji genom popoln virusa Zike in ga seveda takoj primerjali z ostalimi, ki so bili do takrat deponirani v genski banki in seveda ugotovili, da sodi med ostale južnoameriške izolate in da je, tako kot smo že nekako do takrat predvidevali, ta virus, ki se je pojavil v Latinski Ameriki in se zdaj širi preko Karibov, seveda tudi južne dele Združenih držav, nekako išel iz vzhodnoazijske linije virusa, se pravi iz Mikronezije preko Kambodže. No, potem smo morali dokazati tudi, da je mati res imela takrat okužbo z virusom Zika. Se spominjate, ko je v 13. tednu nosečnosti obiskala ginekologinjo, vsa preplašena, da ima spuščaj, vročino in tako dalje. In seveda takrat v Braziliji nihče še ni delal diagnostike te okužbe. Samo imela je ustno izjavo, da najbrž ima ta virus, ker je seveda velika epidemija in da najbrž tudi nič hudega ne bo z njenim otročkom, kar ginekologinja takrat res ni mogla vedeti, da se karkoli dogaja. Ne? Ampak ker smo mi mamico dobili 6 mesecev kasneje, ne, smo težko dokazali, da je ona res takrat imela virus Zika, ker akutno okužbo virusno po 6 mesecih dokazati je pravzaprav nemogoče. Ne? Zato smo morali narediti nešteto zopet klasičnih viroloških, seroloških posrednih testov in na srečo smo imeli tudi virus Zika v laboratoriju, da smo lahko naredili te teste. In sicer ta virus Zika je prišel iz univerze v Yaleu od tistega profesorja, ki je leta 1947 osnovni virus izoliral, prinesel pa ga je moj mentor, pokojni profesor Likar, ki je delal pri njem leta 1963 in je prinesel en kup virusov iz tega laboratorija, med njimi tudi virus Zika. In ko je profesor Likar odhajal v pokoj, in ker sem bila jaz njegova doktorantka, mi je dal takole škatlo in je rekel, tole vam pa dam notri, je bilo pa polno stekleničk in liofiliziranih ekstraktov virusa. In je rekel, sej, ali boste vi to kdaj uporabila, ali pa če takoj zdajle vržemo stran. In jaz sem seveda to shranila, vse popisala in poskušala, gor so bile pa same šifre napisane, pa letnice, 1.8.59 in tako dalje. Vse nekje pripravljeno poznih 90-ih, zgodnih 60-ih let. In takrat, ko smo potrebovali, da bi dokazali materina protitelesa, sem se jaz spomnila, da v tisti škatli pa tudi piše Zika, sigurno. In potem smo šli hitro, poiskali ampulo, ampulo odprli, jo dali na celične kulture in zrasel je virus Zika iz Ugande, ki smo ga seveda potem lahko uporabili, da smo to tudi dokazali, namreč, ko smo mi poslali prvi rokopis v New England, smo ga poslali še brez te tabele. Ampak, ko smo ga poslali, sem vedela, da bojo recenzenti, seveda takrat, ko smo ga poslali, sem rekla tako, ali dobimo v 24 urah odgovor, da nas to ne zanima, ali pa bojo rekli, bomo dali pod fast track editinga, ne? In točno tako je bilo, ampak da bodo to zahtevali. Zato smo v tem času, ko smo čakali odgovore recenzentov, kaj je bilo približno 8 dni, naredili tudi do konca vse te poskuse in točno to so še dodatno zahtevali in to smo potem tudi kot supplementary material dali v članek. Torej, kot sem rekla, je 50
odstotkov možnosti, ali bomo bili prvi, in dejansko to, kar smo odkrili, pokazali svetu, da Zika virus je tisti, ki je povezan, in danes vemo, da je povzročitelj mikrocefalije in ne samo mikrocefalije, temveč tudi drugih hudih nevroloških poškodb pri fetusih, lahko tudi morda pri odraslih, tega ne vemo še, ampak zaenkrat povzroča lahko samo meningitis, to zelo redko kdaj. Vemo, da je virus tisti, ki se nahaja v nevronih in pa v drugih celicah možgan, kot so glija, astroglija in pa mikroglija. To tudi danes že vemo. Vemo, takrat smo že ugotovili, da je saj v našem primeru, kjer je prišlo do okužbe v prvem tromesečju, virus prešel skozi to zavarovano posteljico sicer, okužil plodek, potoval po plodku in nekako v 20. tednu starosti, zato takrat tudi še, ko je bila ta mamica na pregledu, se ni videlo nobenih sprememb, začel svojo pot in učinek na možgansko skorjo preko nevronov. To je bil prvi resničen dokaz, da je virus tisti, ki dejansko povzroči mikrocefalijo. No, kje smo danes z virusom Zika? Če vam pokažem takole, če je to leto 2007, kjer je bila epidemija na otoku Jap, pa potem med 2012 in 2014, ko je bila tista epidemija na otokih francoske Polinezije, so to pravzaprav države, ki so razdeljene na afriško regijo, ameriški regiji, se pravi severno, južno, srednja Amerika, na zahodno pacifiško regijo in jugovzhodno azijsko regijo. Vidimo, da imamo danes že 73 držav, ki imajo stalno cirkulacijo virusa Zike in seveda ocenjuje približno 1,5 milijona okuženih ljudi. No, že prej sem omenila, da dogma o tem, kar smo vedeli, da se virusi, ki jih prenašajo prenašalci, prenašajo na ljudi čisto naključno. Se pravi, mi, če še enkrat ponovim zgodbo virusov, ki se nahajajo v naravnem okolju, v svojih naravnih gostiteljih in se med njimi prenašajo, bodi si s komarji, klopi, bolhami in tako dalje, ljudi ti virusi za svoje življenje sploh ne potrebuje. Se pravi, mi smo njihov popolnoma naključni člen. Ampak ko pridejo do nas, ko nas okužijo, pa nam včasih tudi ni najboljše, da bi se pa mi lahko okužili kako drugače s temi virusi kot s piki komarjev, pa do zdaj ni bilo poznano. In seveda je postala nova dogma, da se lahko ta virus prenaša tudi nevektorsko, se pravi to, kar sem prej omenila, spolnimi odnosi, predvsem če se virus lahko pri okuženih moških ohrani dalj časa in govorimo dalj časa, se pravi o tako imenovanem vitalnem ali živem virusu, zaenkrat najdlje, da so uspeli virusu živeti približno 14 dni, ampak z molekularnimi metodami pa so virus odkrili celo 180 dni, potem ko je bolnik imel klinične znake. Zato so današnja navodila, da se ljudje obnašajo z varnimi spolnimi odnosi ali se celo pač odrečejo spolnih odnosov, kadar so bolani, bodi si partner ali partnerica, so da danes podaljšali na dobo 6 mesecev. Predvsem, če gre za to, da je v partnerstvu nosečnica. In tukaj vidimo države, ki so že poročale o tem, da je prišlo do okužbe, ko se je bodi si vrnil partner
okužen ali celo tudi neokužen, no to je bil sicer en primer, neokužen, brez kliničnih znakov, torej vsi so bili okuženi in je prišlo do spolnega prenosa tega virusa potem in vidimo večinoma v državah Evrope, Združenih državah. Ne? Seveda, ker vse, kar se dogaja v endemskih državah Latinske Amerike, niti ne morejo registrirati. Ne? In tudi ne vejo, ker lahko gre za pik okuženega komarja, lahko pa tudi za prenos spolnimi odnosi. No in potem še ta zadnja tabela, se pravi, to so podatki, ki jih vodi Svetovna zdravstvena organizacija in Center za nadzor bolezni, koliko držav in kakšne so številke, se pravi, je do danes poročala o otrocih, ki so se rodili okuženim materam, se pravi, z mikrocefalijo. Vidimo, številke so ogromne, predvsem ne v Braziliji, potem Kolumbija, vidimo Dominikanska republika, Gvatemala, Martinika, ne pač otoki so tam zdaj tudi precej prizadeti. No in od Evrope sta tukaj noter samo Slovenija, torej to pač ta naš primer in pa dva otroka v Španiji, a ne, ki sta prišla iz matere iz Kolumbije in Venezuele in že nekako 26 otrok tudi v Združenih državah Amerike. Seveda večina, v glavnem so to vsi, ki so bili prinešeni iz okuženih področij, vemo pa, da je v ZDA zdaj tudi predvsem na Floridi, a ne, ta virus nekako postal endemski in povzroča tam tudi okužbe. No, zadnji otroci z mikrocefalijo pač so bili odkriti in diagnosticirani na Tajskem. No, Guillain-Barré kot druga težava, se pravi ta postinfekcijski sindrom, ki nas lahko kar za nekaj časa, nekaj dni, nekaj tednov, lahko tudi nekaj mesecev napol ohromi, a ne, vidimo, je postal tudi težava. 19 držav na svetu poroča o takih bolnikih, ki se pojavi jim ta sindrom po preboleli okužbi. Ne. V glavnem vidimo predvsem endemske države, kjer je virus trenutno endemičen. In kaj lahko zaključimo na koncu? Kaj je tisti novi obraz, ki nam ga je stari virus Zika pokazal? Torej, to, kar smo poznali preje, a ne, in seveda to, da iz okuženega človeka lahko preide virus naprej, smo predvidevali, vedeli pa nismo, ker so bile okužbe zelo posamične in smo bili prepričani, da se dejansko virus širi samo s piki komarjev. No, danes vemo, da se lahko, seveda v manjšem obsegu in to lahko tudi mnogo bolj preprečimo, kot preprečimo pike komarjev, če smo v nekem endemskem področju, širi tudi spolnimi odnosi in žal seveda potem preide lahko tudi vertikalno iz matere na plod. No, pri našem članku seveda so sodelovali moji kolegi iz našega inštituta, moja podoktorantka, elektronska mikroskopistka in njen kolega, naš predstojnik z Inštituta za patologijo, kolegica profesor Popovičeva, ki je nevropatolog, verjetno eden edini še v Sloveniji, in mladi patolog, ki je tako dobro kontaktiral, se pravi v pravem trenutku je poklical, da je dobil natančna navodila, ker seveda, če patolog ne bi vzorce vzel tako, kot sva se dogovorila, a ne, patologi, veste, najprej vsako tkivo dajo direktno v formalin, kjer čaka tedne, a ne, potem se še po fiksaciji ostavlja v smole, pripravljajo rezine in iz takih vzorcev bi zelo, zelo težko ali pa pravzaprav nemogoče, tako kot se kolegi na Centru za nadzor bolezni so potem trudili, a ne, z vzorci iz Brazilije, matrali, da bi dobili take rezultate. Seveda zelo pomembni obe ginekologinji iz perinatologije kliničnega centra in pa radiologinja iz
UKC-ja in pa mamica Sofija, ki je sama želela, da njen primer tudi predstavimo javnosti in da njen primer lahko pomaga drugim materam, ki bo imele podobne težave kot ona. Hvala lepa. Po tem vašem odkritju se je kar namnožilo število primerov, katerih so poročali, ne, in so povezovali ziko oziroma poškodbe možganov plodu z infekcijo matere. Ali je še kdo mogoče na enak način eksperimentalno potrdil to povezavo med infekcijo matere in virusi v možganih plodu? Da bi naredili popolnoma tako, kot smo naredili mi, se pravi z popolno patološko sliko, s patološkimi rezultati, z elektronsko-mikroskopskim dokazom virusa neposredno v možganih ploda in z vso diferencialno, če lahko temu rečem, diagnostiko, se pravi, kar bi tudi lahko povzročilo, pa ni povzročilo mikrocefalija, ne. Še do danes nihče ni imel takega primera, ampak seveda veljajo določena pravila, se pravi, da ti lahko trdiš, da je nekaj vzrok nečemu, a ne. Govorimo eden in obeden, a ne. En primer je seveda prva lastovica, ampak ta naznani pomlad. In tako je bilo tudi pri nas, a ne. Ker nam je bilo jasno, če je ničesar drugega ni bilo in nikjer ničesar in je bil virus viden, dokazan, sekveniran, nekako je moral tam not priti, a ne. Seveda lahko bi bili še drugi kodejavniki, in to smo tudi v članku, a ne, napisali in povedali, ki jih pa mi nismo mogli vedeti, a ne. Mi smo vedeli, da ni nič genetskega. Zelo pomembno je bilo to, da so potem seveda lahko, ampak to seveda kolegi v Braziliji, imeli kohortne raziskave, ne, da so imeli večje število bolnic in potem na večjem številu dokazovali enako, se pravi, nekako dokazali že pri mamicah in jih seveda zdaj skozi sledijo tudi, ne. Še pomembnejše objave, se pravi, z večjim številom bojo še prihajale in nekatere že prihajajo, ampak vse potrjujejo isto stvar. Raziskave grejo pa v več smeri, seveda. Kot smo že uvodoma povedali, uživa laboratorij izjemen mednarodni ugled, že pred temi odkriti, kako je to vplivalo zdaj na samo vlogo laboratorija v mednarodni skupnosti, ki se ukvarja s virusom Zika? Mogoče bom rekla kar tak izraz, no, se veste, da sem jaz precej neposredna, bom rekla ambivalentni občutki kolegov, a ne. Na eni strani preko 400 elektronskih čestitk, se pravi od doma do tujine, od večinoma znanih in seveda tudi ogromno nepoznanih ljudi do vabil in tako dalje, do ne vem česa, tudi nenavadnih sporočil in tako dalje, do ignoriranja, do tudi napada. Napad, če smem povedati, se je zgodil še tisti večer, torej revija je imela zelo stroga navodila. Vse šlo z svetlobno hitrostjo, od trenutka, ko so nam vrnili, torej bilo je 5 recenzentov, med temi 6. 4 zunanji recenzenti, editor in chief in recenzent za področje infekcijskih bolezni. Torej vsi so recenzirali
in je bilo 4 strani komentarjev, ampak večinoma vprašanja, ki so želeli, da jim pojasnimo, kako smo karkoli naredili. In potem smo napisali 22 strani, v 2 dneh smo morali dati odgovore, 22 strani odgovorov in seveda ta supplementari, zdaj vidim zelo veliko teh člankov, ima ne take dodatke. In stroga navodila, da bo članek išel že čez v naslednji številki in potem, da nas bojo kontaktirali te in te pač časopisi, novinari in tako naprej in da imamo do določene ure, se pravi do, ne vem, 23. prejšnji dan embargo, ne smemo govoriti ne o podatkih, ne o ničemer. Naši rezultati so seveda pol bili znani večinoma samo nam, nihče ni o tem tudi govoril. Bili pa so naši podatki o sekvenciji deponirani v genski banki, to je ta GeneBank, ki se vodi na spletu, s tem, da smo glede na ta prepoved, podajanja podatkov, mi podatke zaprli do dneva, ko bo članek išel in jih pač sprostili tisti dan. In na večer, ko sem že ves popoldan imela Skype pogovore in telefonske pogovore, seveda določeni novinari kot Reuters in tako naprej so, ker so jim oni poslali že vse vnaprej informacije, pač revija, so hoteli imeti izjavo, ker oni takoj tisti dan, ko članek izide, že imajo svoj press release v, ne vem, katerikoli časopiso, in so pač hoteli imeti tvojo izjavo in seveda to je bilo za mene prvič in naporno, če lahko tako rečem in malo smo si pomagali tudi z eno službo za stike z javnostmi, ker mi tega sicer nimamo, ker ne moreš biti in raziskovalec in popravljati članek in še to početi, ker tega ne znaš. In se vrnem zelo pozno domov tisti večer in čakam, ker naslednji dan bo tiskovna konferenca na na fakulteti, za slovensko javnost in v tistem mi zazvoni telefon za eno čudno številko, angleško, pred znakom in se mi javi en gospod in pravi, da je ta in ta. In da če mu lahko povem, zakaj nisem uporabila, zakaj sem jaz uporabila v članku njegove sekvence iz genske banke, brez da bi ga vprašala, če lahko uporabim. In jaz čisto šokirana, najprej gledam, odkje ima on moj mobitel in potem rečem, ja sej, genska banka je vendar javna, zakaj pa ste jih, se zato je, zakaj pa ste jih tam dali, Ja, zato, ker zdaj je data sharing in Zika je emerging infectious in vsi podpiramo, da je ta data sharing. Sem rekla, no sej, v redu, jaz sem tudi zato, Ja, ampak v tem primeru bi pa vi mogla mene prositi, da bi jaz lahko uporabila vaše sekvence, sem rekel, jaz se upravičujem, prvič za to slišim, ampak meni je jasno, če je nekdo dal v javno dostopno bazo svoje podatke, s tem pač želi deliti svoje rezultate, podatke in ne vem, kaj ga moraš potem še posebej prositi za to in za dovoljenje. No. In je rekel, ja, vaše sekvence pa še ni, v genski banki. Sem rekel, ja, že en mesec je v genski banki, ampak bo sproščena jutri, ko bo članek objavljen, pa pa meni šele zavrti. Sem rekel, odkje pa vi sploh veste za članek in te podatke? Ja, je rekel, veste, jaz pa sodelujem z pomembnim editorjem iz revije Nature, sicer je gospod iz Oxforda, ampak no, besede so bile dokaj, je zdaj zelo prijazno to pripovedujem, grde. Tako da sem
tudi to doživela in seveda je tisti urednik, eden iz podurednikov Nature, je pol tudi to notico v reviji Nature napisal, o čemer so se pol seveda vsi nekako, če lahko rečem temu, tudi zgražali. Tako da so nekateri sprejeli tudi na tak način, no? Nekateri pa tudi tako, da so šli mim tebe, no, ampak mislim, da je to normalna reakcija. Zelo veliko ljudi pa zelo, zelo pozitivno. Mogoče sem malo preslišal, ampak a ste uspeli ugotoviti, na kateri točki v nosečnosti se je ta mamica okužila z virusom, ali je bila okužena mogoče prej? In povezavi s tem, ali obstajajo že napovedi, katero je tisto časovno okno, ki je kritično za morebiten prenos virusa na plod? Ja, glede na to, da je ona v 13. tednu nosečnosti imela te znake bolezenske, se pravi, se je okužila nekje, če računamo še inkubacijsko dobo, nekje, ne, tam teden dni, 12. teden, se prvi v prvem tromesečju in to je neko tisto obdobje, ki ga poznamo za ostale, če se spomnite tistega diapozitiva, se pravi toksoplazmo, citomegalovirus, rdečke kot najbolj teratogene, če lahko rečem, povzročitelja, ne, da je nevaren, a ne? Ampak ni nastala poškodba pri naš, torej ni samo v prvem tromesečju. Kot sem omenila to, kar me je Mladen prej vprašal za nami, je objavila zelo dobra brazilska skupina eno kohortno raziskavo približno 46 nosečnic in so imeli dokazano v zadnjem tromesečju okužbo nosečnosti tudi s poškodbami. Torej, ni pravilo tako, kot ga poznamo recimo pri rdečkah. Ne? V prvem trimesečju največja nevarnost pride virus skozi placento in plodek. Torej, Zika nam daje vsak dan nove izzive, če lahko tako rečem. Veliko raziskav gre v tej smeri, da ugotavljamo, kako sploh pride skozi posteljico. In potem naprej. Še kakšno vprašanje? Tudi naši virologi se javljajo. Dobar dan. Jaz imam pa dve vprašanje pravzaprav. Prvo, kaj so pravzaprav primarne gostiteljske celice pri odraslem človeku? Kje se, oziroma zakaj mislite, da gre pri fetusu pa v možgane? Primarne, če gre z pikom komarja, so dendritične celice, ne? Ki so itak za večino, kar se prenaša z vektorji, se pravi, ki so najpogostejše, najbolj množične podkožne celice in te se potem tudi najbolj antigen prezentirajoče celice, potem monociti in tako naprej se preko krvi in tako širi v ostale organe. Ne? Mikrovilne celice placente, to je zaenkrat že dokazano, sicer pa ne vemo, katere celice so tiste, ki bodo odigrale najpomembnejšo vlogo, se pravi virus, da če poznamo malo zgradbo, ne, možgan, vemo, da obstaja krvno-možganska barijera, ne, in to je taka barijera, ki lahko rečemo podobna barijera kot posteljica, ne, za otroka, da pač skoraj nič ne more skozi to barijero, pa vendar vemo, da lahko, a ne? In katere celice bodo tiste, ki bodo igrali? Horioidni pleksus, smo že skoraj prepričani, je tisti del, skozi katerega virus pride do možgan. Trenutno delamo zelo veliko s patofiziologi na celičnih kulturah, različnih celicah, z različnimi virusi, mi imamo danes tri izolate iz Brazilije, imamo kar nekaj bolnikov še, smo jih imeli, no, ki so prišli enega celo zdaj iz Maldivov, tako da delamo z različnimi virusi na različnih celicah in ugotavljamo.
Nam daje hude izzive, vsem, ne samo nam. Zarodne celice neuronalne, ne, naj bi bile tiste, ki so pomembne in vemo, da tudi odrasli možgani imajo en delček teh celic. Ne. In seveda tudi možgančki v razvoju, a ne, v gestaciji, imajo zelo, zelo različno dovzetnost. In seveda, kot je prej gospod kolega kaj vprašal, a ne, v prvem tromesečju je seveda ta razvoj še zelo, če lahko rečem, na nižji stopnji, a ne. In je zato verjetno tudi okužba virusa, če ima to enostavno pot, veliko lažja. Ne. Osebno me najbolj izziva, kaj mu dovoljuje to nekakšno latentnost v imunsko privilegiranih tkivih. Hvala. Imam pa še drugo vprašanje glede epidemiologije. Mislite, da se je ta prenos, da je gostitelj postal človek, zgodil res zdaj, v zadnjih 50 letih, ali je bilo to že prej, pa mi pač tega nismo opazili, ker stvari niso bile zadost razvite? Torej, posamični primeri pri ljudeh so bili ves čas. Ne? Zdaj, večina teh je bila verjetno v subsaharski pa tropskem delu Afrike in vemo, da je to področje, kjer je veliko drugih bolezni, veliko bolj pomembnih, veliko bolj, če rečem, smrtonosnih, od začenši z malarijo. Ne? Torej, vi bolniki niti niso bili prepoznani. Potem posamični primeri v Maleziji in tako, dokler ni prišlo do ene take večjega prenosa na omejenem področju. Se pravi, zato sem zelo poudarjala, upam, da dovolj, ne? Gostota populacije ljudi velika in sočasno velika gostota komarjev, se pravi dovzetnih ljudi, a ne? Da še niso bili okuženi z virusom Zika, ne? In pa tudi komarjev, ne? Da lahko preide ta krog med ljudmi in komarje. Ne? Ker tudi, če gleda v južni del Brazilije ali pa Argentino ali pa vse bolj južno dol Latinsko Ameriko, ne? Tega ni. Mislim, so posamezni primeri ali pa prinešeni celo iz področja Brazilije. Ne? Se pravi, tropski, subtropskih pas, kjer je ta kontinuirana gostota ves čas. Ne? Govori se tudi in seveda tudi so že dokazi, ne? Da, morda ste o tem že brali ali pa slišali, ne? Da mogoče gre za tako imenovano spodbudno okužbo, če so ljudje bili že prej v kontaktu z virusi denge, ki so virusu Zika najbolj podobni. Ne? Ker vemo, da tudi pri dengah imamo 4 tipe in ko preboliš en tip virusa denge, nisi zaščiten, si zelo kratek čas zaščiten proti ostalim tem tipom in ti še vedno dobiš dengo v Braziliji, potem greš pa čez 2 leti na Tahiti, dobiš pa tam dengo 3 in lahko zboliš še huje, s hujšo obliko bolezni, ker gre za en ojačevalni imunski mehanizem. In mal se dela zdaj tudi na tem, koliko bi lahko ta predhodna denga okužba spodbudila težjo obliko Zika virusa. Ne malo, veliko se dela na tem, ampak zopet, dokaz za dokazom, poskus na živalih, a ne, zdaj nehumani primati, določene vrste, neki na miškah, a ne, seveda vsako tako stvar je treba na primernem živalskem modelu dokazati. Kar pa ni lahko vedno. Hvala lepa. Vedno ne radi, ampak vedno moramo dati tudi priložnost za zadnje vprašanje, kot bo tudi nocoj vsaj uradno, ostalo je potem odprto spodaj v predverju. Ima kdo zadnje vprašanje za danes? Potem bomo zaključili s temi vprašanji. Se zahvaljujem publiki,
za sodelovanje. Še enkrat predavateljici profesor Tatjani Javšič Županc in seveda vas vse vabim v imenu Univerze na pogostitev v preddverju dvorca Lantieri, kjer boste gotovo imeli še priložnost, da vprašate vse to, kar si niste upali tle pred kamero. Hvala lepa. Hvala, tebi mladen, hvala lepa.